Lepo pozdravljeni na današnji proslavi, ko obeležujemo 26. december, dan samostojnosti in enotnosti Slovenije. Z nami so Evridike, ki bodo zapele slovensko himno. Vokalna skupina je nastala leta 2019. Veliko članic je gimnazijk, zato se tudi zelo rade predstavijo na svoji šoli, kjer jim je ravnatelj Zvonko Kustec v letošnji sezoni velikodušno ponudil prostor za vaje, za kar so mu zelo hvaležne. Program skupine zajema skladbe različnih časovnih obdobij, od renesanse do danes, slovenskih ljudskih, črnskih duhovnih in zabavnih. V mesecu septembru so se Evridike prijavile in bile sprejete na 15. mednarodno tekmovanje zborov Bad Ischl v Avstriji, ki bo potekalo od 17. do 30. aprila 2022, kjer jim želimo čim več uspeha. Skupino vodi gospa Romana Rek. Evridike bodo sedaj zapele prekmursko ljudsko Če bi že zbila včelica. Sedaj pa na oder vabim ravnatelja gospoda Zvonka Kusteca za nagovor o prazniku. Izvolite. Spoštovani zbrani, če se ozrem nazaj v preteklo leto, ki se ni začelo nič kaj prijazno, ne do vas, pa tudi do nas, prav ne, je druga polovica leta vendarle veliko boljša. Zopet je zaživela šola, prijateljstva so se poglobila, prebudile so se številne ljubezni,
Mnogo vezi so se spletle tudi na novo, predvsem pa so se po šoli zopet slišali tisti vzkliki zmagoslavja ob dobrih ocenah, zopet se je kdaj pa kdaj na ramenu prijatelja potočila kakšna solzica ob nenadejanem neuspehu. A vse to je šola. In ja, šolo je ponovno prepravila izjemna energija. Nekajkrat smo sicer doživeli tudi kak kratki stik, ki pa ga je profesor Čuš uspešno saniral oziroma omilil njegove posledice. Naslednjem letu si seveda želimo, da se to pozitivno vzdušje nadaljuje in traja najmanj celo leto. Ne smemo biti malodušni, moramo si samo močno želeti in brez fige v žepu upoštevati zdravstvene nasvete, pa se nam bo želja uresničila. Tudi želja, hotenje po samostojni državi je dolgo tlela, se uresničevala in pred 30 leti se je po stoletjih prizadevanj mnogih posameznikov, kar je prešlo v masovno hotenje, to tudi dejansko uresničilo. Tako imamo privilegij biti eni izmed mnogih narodov, ki živimo na svoji zemlji, v svoji samostojni državi. Danes se nam to velikokrat zdi samo po sebi umevno, a država ni samo mejna črta ali mejni kamen. Država je kot majhen otrok, ki zahteva ljubezen, razumevanje in doprinos slehernega državljana. Zato prosim, da strnemo vrste in skupaj premagamo vse ovire, da bo življenje zopet steklo v svoj utečen ritem, kjer bo lahko vsak posameznik gospodar svojega obnašanja. Drage dijakinje in dijaki, pred nami so prazniki, ki so se na GFML začeli z neumornim in covidno imunim Miklavžem. Upam, da vas je razveselil tako šolski kot domači. In že smo v pričakovanju Božiča. Žal tudi letos brez čarobnosti, snežne odeje in množičnih rajanj, pa vendar upam, da ga boste toliko bolj podoživeli v družinskem krogu. In že naslednji dan se bomo spomnili 30 let samostojne Slovenije, ki je nastala na osnovi samoodločbe, izrečene z referendumom, in na osnovi ustave, ki je bila sprejeta na današnji dan. Ne pozabimo, da bomo dogodke najlepše proslavili z izobešanjem zastave. In naslednje dni bomo že v nizkem štartu za skok v novo leto. Zaželimo si vse najlepše in najboljše za novo leto, ki prihaja. Naj tudi jaz zaključim z najlepšimi željami in voščili ob prihajajočih praznikih in predvsem veliko zdravja, ljubezni in razumevanja v letu 2022. Hvala lepa. Hvala lepa ravnatelju za spodbudne besede. Intervju z našo bivšo dijakinjo in filmsko in gledališko igralko Anito Gregorec smo zaradi zdravstvenih razmer posneli v studiu in se z gospo Anito povezali preko sistema VMix. Pa prisluhnimo. Danes obeležujemo dan samostojnosti in enotnosti ter se spominjamo 26. decembra 1990, ko so bili uradno razglašeni izidi plebiscita o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije, na katerem se je 95% udeleženih volilnih upravičencev izreklo za samostojno in neodvisno državo Slovenijo. Tega leta se ni rodila samo samostojna in enotna Slovenija, temveč tudi naša sogovornica, gospa Anita Gregorec, sicer tudi naša bivša dijakinja.
Anita Gregorec s seboj nosi zelo zanimivo karierno in umetniško pot, o čemer pa nam bo več povedala sama, saj smo jo povabili v studio, da z nami deli svojo zgodbo. Pozdravljeni, gospa Anita. Ste bivša dijakinja GFML. Po končani gimnaziji ste se odločili za študij na AGRFT. Kako se spominjate svojih gimnazijskih in študentskih let? Mislim, da ni človeka, da se ne bi spominjal na svoje srednješolska pa študijska leta z veseljem. Tako tudi pri meni, moje srednješolska leta na Lotmerški gimnaziji so bila super, ne samo zato, ker sem tukaj stkala prijateljstva, ki trajajo še danes, ampak tudi zato, ker, kako ne rečem, jaz sem včasih kako ušpičila na srednji šoli in moram povedati, da so mi tile profesori, ki so na Lotmerški gimnaziji, so me sprejeli tako, kot sem in me vodili skozi ta 4 leta s spoštovanjem in razumevanjem, ne glede na to, če sem včasih kaj ušpičila. Kar se pa tiče študijskih let, sem pa imela to srečo, da sem dejansko študirala to, kar sem si zelo želela. V bistvu sem 1 leto prej študirala na Filozofski fakulteti sociologijo kulture in je pač lahko primerjam med AGRFT-jem in to je pač neprimerljivo. Zato, ker naprimer na Filofaksu si eden izmed mnogih študentov, ki hodi večinoma na predavanja in mora poslušati in sedeti, medtem ko AGRFT res je izključno samo praktično delo. In je zelo malo študentov, tako je tudi zelo malo profesorjev in smo ena taka velika družina smo bili. No? In čeprav smo res delali, ker smo bili na faksu od 8 do 8 zvečer, pa pol šli zvečer na zabavo, tako da sem spala zelo malo v študijskih letih. Ampak ne glede na to, ker sem si tako zelo želela iti na to fakulteto, mi je bilo z veseljem se učiti in so bila to moja res najboljša študijska leta, kar si lahko predstavljam. Slovenija je prav posebna država, kjer najdemo vse od prekrasnih naravnih lepot do prodornih znanstvenikov in umetnikov, ki navdušujejo na svojih področjih. Tudi vi ste delali in ustvarjali v Sloveniji, potem pa vas je pot ponesla v tujino. Ali nam lahko zaupate, zakaj in kam? Šla sem v Prago. Šla sem pa zaradi tega, ker sem se zaljubila v fanta, Čeha, ki je prav tako bil, jaz sem bila v 1. letniku faksa in tudi on je bil v 1. letniku faksa, sicer na Praški akademiji. In sem imela to priložnost, ker sem ga večkrat šla obiskati v Prago, iti z njim na te njegova predavanja, njegove praktične stvari in sem se popolnoma zaljubila v Praško akademijo. Zato sem pol v 3. letniku se prijavila na Erasmus, na katerega sem bila sprejeta in sem bila pol leta na Erasmusu, kasneje sem se pa še prijavila na magistrski študij igre na alternativnem oddelku, se pravi isti model, kot je bil moj fant. In tudi tam sem bila sprejeta, tako da sem se pol preselila v Prago. Leta 2013 ste v gledališču Glej igrali v miniaturki Mesto. Kako sta v predstavi spojeni 2 na videz nezdružljivi tehnikni, lutke in film? Ne vem, če lahko že, mislim, da je nepotrebno več danes govoriti o 2 nezdružljivih tehnikah, ker zdaj sicer ne vem, kako je v Sloveniji, ampak v Pragi oziroma na Češkem je zelo veliko predstav, kjer se združujejo tehnike, od lutk do videa, do mask in se delajo performansi predstave, ker je to v bistvu vse v enem. Kar je za moje predvsem razumljivo, zato ker živimo v času Netflixa in HBO in prav COVID situacija je zdaj naredila to, da je gledališče moralo priti na filmsko platno namesto na oder. Tako da ja, pač ni več toliko o nezdružljivih tehnikah. Kar se pa tiče te predstave, to je bila predstava, tukaj smo delali, tako kot ste rekli, z miniaturnimi lutkami in smo hoteli predstaviti gledalcu, se pravi 2 perspektivi.
ko gledaš film, gledalec ne vidi zakulisja, kako se podstavlja scena in tako naprej. Tako da v tej naši predstavi, ki je bil v bistvu nek tak eksperiment, bolj kot ne, smo delali z miniaturnimi lutkami, kjer smo na odru postavili sceno, postavili opremo, kamere in potem to posneli pred gledalci, ki so potem oni videli končni rezultat na platnu. Tako da se je gledalec lahko odločal med dvema perspektivama, ali bo gledal na platno ali bo gledal, kako se dela celotna scena, celoten filmček. Gledališko igro iz leta 2015, 7 kuharic, 4 soldati in 3 Sofije, so navdihnile usode 3 izjemnih žensk, ki so v zgodovini človeštva pustile izjemen pečat. Živele so v različnih stoletjih in državah, vendar so imele sorodno usodo in isto lastno ime, torej Sofija. Predstava je pravi uprizoritveni izziv, kakšen izziv pa je pomenila za vas osebno? V bistvu to je bila moja prva predstava v profesionalnih vodah, se pravi v profesionalnem gledališču, ker prej mislim, da je bilo 4. letnik, ja, ko sem delala to predstavo. Prej sem delala že več predstav, ampak so to bile predstave z mojimi sošolci režiserji, sošolci igralci, tako da si navajen kot študent igre, pa veš že, kaj lahko pričakuješ od ljudi, kako se pripravljati in tako naprej. To je bila pa prva predstava v profesionalnem gledališču, s profesionalnimi igralci, s profesionalnim režiserjem, tako da je bil to kar velik izziv, tako kot je za vsakega igralca, študenta igre, ko gre prvič na oder v profesionalnem gledališču. Zato, ker se proces ustvarjanja je drugačen in pač, ja, to mi je bil predstavljal največji izziv. Potem ste se preselili, kot ste povedali, na Češko. Zagotovo vam je bilo na začetku težko zapustiti družino, se privabiti na nove spremembe, predvsem na ustvarjalnem področju. Ali vam je bilo težko oditi in kaj vam je predstavljalo na Češkem največji šok? Oditi mi ni bilo tako težko, saj sem bila, kot sem prej rekla, že večkrat vmes med faksom na Češkem. Je pa res, da po 3 mesecih, ko sem pa že začela tle živeti dlje časa, pa sem imela tako domotožje po prijateljih, po družini, zato ker sem si v nečem ustvarila v teh 6 letih na AGRFT-ju življenje in socialni krog v Ljubljani. In pol tudi Čehi na začetku niso, mislim, Čehi malo rabijo, da se ti odprejo, zato nisem imela veliko prijateljev na začetku. Sem si z tega razloga tudi nabavila psa, naprimer. Tako da ja, začetek je bil težji, ampak potem, ko sem pa začela hoditi na faks, spoznala nove ljudi, je bilo pa lažje in lažje. Kar se tiče kulturnega šoka, je pa bilo predvsem hrana, ker meni se zdi, na začetku se mi zdelo, kot da ne poznajo solate. Jaz kot Prekmurka imam zelo rada solato z bučnim oljem k vsakemu kosilu in tega niso navajeni na Češkem, tako da mi je izmerno, sem si želela solato skozi, ko sem hodila domov, sem bolj pojedla tone in tone solate, ker je ni bilo na Češkem. Češčina na prvo žogo res ni podobno slovenščini. Ali vam je učenje tega jezika povzročalo kakšne težave? Ne vem, na začetku ne, zato ker jaz sem ta jezik, v bistvu se nisem niti učila, jaz sem ga skozi govorila, ker znam seveda, ful sem uporabljala prekmurščino, hrvaščino, slovenščino, nemščino in sem pač vedela nekaj čeških besed in sem govorila tako rekoč svojo češčino. In so se ljudje tle na Češkem z mano na začetku iz mene smejali, zato ker seveda sem govorila popolne neumnosti. Ampak ker se nisem bala govoriti češko in začela sem brati zelo veliko knjig, gledati filme, so me pol ljudje počasi začeli popravljati in mi pomagali pri tej moji češčini. Tako da sem se v bistvu zelo hitro naučila.
Ampak to je ta pogovorna češčina. Jaz pa, ker sem igralka in ker tukaj tudi nastopam in delam v teatru, je pa res, da imam še vedno težave s pravilno češčino. Zato, ker tle, tako kot v Sloveniji, moraš na odru govoriti pravilno slovensko. In se mi v moji češčini, ne glede na to, da razumem in da se lahko pogovarjam in da v bistvu to vse gre v realnem življenju, kar se tiče odra, je to nekaj, ima to malo drugače. Zato sem večkrat tepena še vedno, ker se mi sliši, da sem tujka in ne izgovarjam pravilno besede, kot bi to morala. No. Tudi na Češkem ste zelo uspešni. Zaigrali ste že v več filmih, nazadnje leta 2020 kot Naomi v filmu Traces of Memory. Kako bi primerjali ustvarjanje in igranje ter življenje nasploh na Češkem in pa v Sloveniji? Češka oziroma Praga ima za razliko od Slovenije zelo veliko gledališč, od amaterskih do profesionalnih. Češka ima tudi zelo veliko konzervatorijev, se pravi, ti lahko že po osnovni šoli greš v konzervatorij, kjer se učiš igro. In greš pol po srednji šoli v bistvu delati v teater. In ker je tega tle zelo veliko, je tudi zelo veliko igralcev. Zato je toliko težje dobiti delo oziroma dobiti projekte. Hkrati pa je veliko neodvisne scene. Imaš zelo veliko možnosti delati svoje predstave ali pa predstave s prijatelji. Sicer mogoče včasih zastonj, ampak imaš veliko večjo možnost, se mi zdi, kakor v Sloveniji, delati te neodvisne predstave. Medtem ko Slovenija pa temelji, imamo samo eno akademijo, kjer se pravi po koncu igralci so ali niso pač razporejeni po določenih gledališčih in delajo kot profesionalci v profesionalnem gledališču. Tako da to, no. Oton Župančič se je v svoji pesnitvi Duma spraševal, ali je mogoče, da se domovina, potem ko jo zapustiš, razširi in da tudi tujina postane del tebe in hkrati tvoja širša domovina, vseobsegajoča, po drugi strani pa mogoče prva domovina izginja. Kako jo vi obe doživljate? Jaz, ko sem začela dlje časa živeti v tujini, sem se zavedala, kako zelo lepo pokrajino imamo, kako lepa je Slovenija. In sem včasih kar jezna, ko zaslišim Slovenca, ki reče, kako je pa drugje boljše. Res imamo lepo državo, res imamo veliko za ponuditi, imamo morje, imamo gore, kvaliteta in kakovost življenja sta tudi odlična. Zato je res, da si mislim, da ko sem odšla iz te države, ko sem odšla od doma, sem se komaj zavedala, kaj v bistvu vse imamo mi doma. Je pa res, da zdaj sem že 6 let na Češkem in z razlogom moji prijatelji pravijo, da sem že kar pol Češka, ker sem malo že res Češka, zato ker mi je to življenje tukaj tudi dalo nova obzorja in me je spremenilo na nek način. Je pa res, da jaz še vedno nisem izključila dejstva, da ne bi prišla nazaj v Slovenijo. Tako da, če bo priložnost, mogoče tudi pridem nazaj v Slovenijo. Ampak ne glede na to, kje bom, za mene imam jaz zdaj že 2 doma in se bom vračala skozi rada nazaj, pač odvisno, kje bom. Na koncu bi vas rada še vprašala, kaj svetujete nam, mladim, kako se odpraviti v svet, a vseeno ohraniti svojo avtentičnost in kaj polagate na srce dijakom in dijakinjam GFML, ki globoko v sebi nosimo skrite sanje in želje? Če imate skrite sanje in želje, kar za njimi. Nič se bati, zato ker je potrebno, da predvsem vi, ki ste mladi, greste za svojimi sanjami in poskusite. Ampak za vsake sanje je potrebno trdo delo in verjetno se boste znašli na razpotju, kjer se boste morali odločiti, katero pot si izberete.
Zato je pomembno, da katerokoli pot si izberete, da ne gledate nazaj. Da če se včasih zgodi kakšna slaba, ker se bodo zgodile slabe in dobre stvari, da ne gledate nazaj z žalostjo in da bi vam bilo žal. No? Ker vsaka odločitev je dobra, samo od vas je odvisno, kako jo izkoristite. Iskrena hvala, da ste bili z nami. Vse dobro vam. Da še eno. Iskrena hvala, da ste bili z nami. Vse dobro vam želiva. Tudi jaz vam, imejte se lepo. Ahoj! Impresivno, sanje so nam dovoljene. Naja Magdič nam bo zapela pesem Billie Eilish iz zadnjega filma o Jamesu Bondu No Time to Die. Naja, Timotej in Dino, oder je vaš. I should have known I'd leave alone. Just goes to show that the blood you bleed is just the blood you owe. We were but I saw you there. Too much to bear. You hurt my life, but life is far away from fair. Was I stupid to love you? Was I reckless to help? Was it obvious to everybody else? And did I fall for a lie? You were never on my side. Fool me once, fool me twice. Are you death or paradise? Now you'll never see me cry. There's just no time to die. I let it burn. You're no longer my concern. Faces from my past return. Another lesson yet to learn. That I've fallen for a lie. You were never on my side. Fool me once, fool me twice. Are you death or paradise? Now you'll never see me cry. There's just no time to die. No time to die. No time to die.
Zakaj greš mimo in Here Comes Santa Claus sta naslednji dve pesmi, ki ju bodo še zapele Euridike. Pa jim prisluhnimo. It's Santa. Here comes Santa Claus. Here comes Santa Claus. Right down Santa Claus Lane. Vixen and Blitzen and all of his reindeer are pulling on the rein. I hear those bells are ringing and children singing. All is merry and bright. You better hang your stockings and say your prayers, 'cause Santa Claus comes tonight. Do-ya-da-da, ba-do-dum-dum. Do-ya-da-da, ba-do-dum-dum. Do-ya-da-da, ba-do-dum-dum. Ba-do-dum-da-ba-do-bop-bop-bop. It's Santa. Here comes Santa Claus. Here comes Santa Claus. Right down Santa Claus Lane. He's a big bag that's filled with toys for the girls
jumping bed, cover up your head, 'cause Santa Claus comes tonight. Ba-do-dum-da, ba-do-dum-dot. Do-ya-dum-da, ba-do-dum-dot. Do-ya-dum-da, ba-do-dum-dot. Ba-do-dum-da, ba-do-ba-ba. Ba-ba-do-ba. Ba. Merry Christmas. Naš gost danes je tudi Leopold I., reper iz Gornje Radgone, sicer tudi magister prevajalstva iz nemščine. Pravi, da je za njega rap samoterapija. Oznaka prvi v njegovem umetniškem imenu pomeni, da je prvi v družini, ki se ukvarja s to glasbeno zvrstjo. Z glasbo, ki je atmosferično raznolika in ritmično pestra, ruši stereotipne predsodke o rapu. Misli tudi, da med obujanjem lepih spominov in pričakovanjem prihodnjih doživetij včasih pozabimo živeti. Živeti v tem trenutku, tukaj in zdaj. Leopold I. prav tako tukaj in zdaj. Hvala lepa za to čudovito napoved. Najprej se želim zahvaliti seveda za povabilo, v čast in veselje mi je, da sem lahko danes z vami. Začel bom malo bolj stereotipno repersko, ker se vam mora nekako predstaviti, tako da začnimo kar z introtom. Predstavil bom nekaj komadov, ki še jih niste čuli, mogoče ste kakšne že slišali na YouTubeu, če ste čekirali. Skratka, jaz sem Leopold I. in upam, da vam bom popestril tudi december v tem čudnem letu. Okay. To nastane, ko razmišljaš o tem, kar delaš v tem trenutku. Bili sem ustvarjal tudi album, izdal prve komade in začel razmišljati o odzivih. Okay? Vire, dneve, tedne sem po sveta besedilom. V studiji Basement, to sva vse posnela z vidom. Objava 2 komada, folk sem preseneta stilom. Kučno plata je končana, zdaj pa tujo testam v živo. Hoda sem šihta v studio, po noči pisa tekste, za vikende prevaja, v petek priša na proteste. Kolege je skrbelo, ka se skura bono dela. Mene je skrbelo samo, kak te muzika zvenela. Naenkrat folki nema jeba, če kolaboracije. Naenkrat folki ga ne šmirgam, stresa mi frustracije. Keko smo vložili v to, ka smo dobili bombe. Oni nič ne so ustvarili, pa vsi imajo pripombe. Zdaj pravijo mi, alo Mike, tvoj stil premalo stritje. Ti rabiš take bite, kak jih mata drili nitke. Delaš se mi tip, imaš pa tekste bole plitke. Na hitro šopaš tikle, češ pohvale in čestitke. Tvoj flow ne valovi, toneš tak kak Titanik. Ti bi rad bijan toko, pa premalo si načitani. Komadi tak polikani me ne bodo prepričali. Popevka zgolj zato, ker RTV vodijo levičari. Vidite Miki, ka si se začela nositi, odkar se med samimi hiti povej rola na Radii City. Prodana duša, glej,hteja si pritih koriti. Zdaj si vudi zban član, ker se ti šiškem kje viriti. Nemaš rim, kot Doša, nemaš flowa, kot Get, rabiš karizmo, kot Mito, ka ti dal bom svoj respekt. Nemaš vokala, tak kak Klemen, ne si car, tak kak Drkaj. Bojše, ka spakiraš Mike in se ne vračaš več nazaj. Malo Morgan. Pa dobro jutro, Lotmerk. Hvala lepa. Naj povem to, ka jaz nisem bil vaš dijak, imam pa ogromno prijateljev, ki so obiskovali to gimnazijo in se počutim v Lotmerki vedno malo, kot da sem doma, no, ker sem glih Radgončan, ne. Tako da, naslednji komad, hvala. Naslednji komad sem napisal v bistvu za Radgono, pa mislim, da se boste tudi vi lahko poistovetili za tem. Sploh, ker ste dijaki in sploh, ker je za vas še vse odprto, vse možnosti imate na razpolago. Tako da, naslednji komad nosi naslov Unikat. In upam, da bodo ti prazniki in pa naslednje leto lepši kot minuli 2 leti. Vse enkrat mine. Tudi te stiske in krize bojo šle mimo. Ostali bojo spomini.
Yes. Čitam te novice, ki so pune istih zgodb in obsod. Čez kere pizdi isti folk z istih hiš in istih sob. Nad njimi isti bog, ki kroji tok misli, vse čaka isti grob. Odstopanja pa spipljejo, ko gnili zob. Ve se, kdo je kdo in kdo ne sodi v tisti krog. Vsaki oste rob zbrusijo z vzgojeno pilico in z žilico, za redne rede pucajo z milico. Imajo iste hiše, vse z vrtički in cipresami. Iste basje hüte, ljudi skriti za zavesami. Vsi na istih feštah bi na iste pesmi plesali, vsi isto zakompleksani, z istimi bi seksali. Vse bebe so obrite, tipi pa kosmati. Tak sta jih navčila mamica in ati, ni še nič ne rabi znati, ne so važni rezultati, vsi po ramah se treplajo, važno je sodelovati. Ej, ti si lahko karkoli, ker vsaki človek je edinstven. Vi ste lahko karkoli, ker vsaki človek je edinstven. Ej, ti si lahko karkoli, ker vsaki človek je edinstven. In vsak od vas je lahko karkoli, ker vsaki človek je edinstven. Pa si pojem, zato ker lahko. Ok, zapojte z meno, če vam je. Naj vas čujem. Ok. In vsi so isto občutljivi, ker vsi so isto glupi. Njihove familije narete po kalupi, po pouki, k verouki. Vsi so pridni ministranti, v nedelo so primeši, v soboto pa za šanki. Če so taki stari do deca isto zapiti, vse kar tu se dela gre po istem kopiti. Kar gre izven okvira, treba v sliko zabiti. Zato so v šoli kreativna deca hitro na piki. Ej, a ti si lahko karkoli, ker vsaki človek je edinstven. Hej, vi ste lahko karkoli, Lodmerk, ker vsaki človek je edinstven. Vsak od vas je lahko karkoli, ker vsaki človek je edinstven. Yes, in tudi vi ste lahko karkoli, ker vsaki človek je edinstven. Pa si pojem, naj vas čujem. Ok, se gre, pa si pojem, zato ker lahko, ok, ajde še enkrat, pa še zadnjič gremo, yes, hej, ok. Ne je težko, ne? Ej, najlepša hvala, čudovita publika ste. Za ta komad vas moram povabiti z meno na kavico. Ne vem, kam hodite vi na kavice. Jaz dosti igram... Kam? Ok, Dioniza. Glavnem, jaz dosti krat sedim na poštni v Maribori in opazujem ljudi in za mene je to tako, da bi sedel na plaži in opazoval morje, nihanje morja, neko valovanje. In takrat začnem razmišljati o samem sebi, o ljudeh, o življenju nasploh. In tudi, ko sem nazadnje sedel tam in začel pisati toti komad, sem bil v točno takem razpoloženju. Yes. Vse enkrat mine. Bili smo v centri pozornosti, Vesolje se vrtelo je okoli nas. Prepričani smo bili o svoji popolnosti, ka ne smo nič posebnega, dokazan je čas, bili smo mladi. Pa so se pojavili mlajši, imeli so nas radi, pol so druge imeli rajši. Bili smo hitri, pa so nas prehitli še hitrejši.
Bili smo brihtni, pa so prišli pametnejši, zdaj planiramo prihodnost, se oziramo nazaj, zato je težko celi cajt biti prisoten tu in zdaj. Tok te ne zagrabi, ko si praviš, daj veslaj, zato pa vse, kaj veš, pozabi in resnično se spoznaj, ker večnost opaziš med razpokami v momentih, kar besede zamolčijo, sporočijo inštrumenti. Vse, kar vem in vidim, so samo fragmenti, v tej motni reki znanja brskajoč med sedimenti in ko mi v mirnim noči luna sveti na telo, upam, ka sunce se pozablo, da bo vzpeti na nebo. Puste me ka sanjan in živeti mi vsaj to, če že ostalo vse mi le še maha v slovoko. Mimo mene se mi dili den, mimo mene ide še en den, mimo mene zdaj mi di se vsen in mimo mene odvrti se den, mimo mene se mi dili den, mimo mene ide še en den, mimo mene zdaj mi di se vsen in mimo mene odvrti se den, mimo mene, yeah. Mimo mene, yeah. Mimo mene, yes. In medtem, ko gledam, kak se mimo mene folk premika, se mi zdi, ka obviseja se na mesti, tak kak slika, bolj pa s pomočjo jezika skužim cajt se mi izmika, ker vedno več ljudi me gnezdim vika, kak patika pa razmišljam, ko na poštni srkam toto kavico, gori ogen mladostja, prišpara bom žerjavico za stara leta, ko mo vejpali balone in megleno se spominjali, kak jeli smo na bone, davd za nami cajt korone, ko bomo stari dedje razlagali vnukom, kak smo rešili podnebje, kak zaščitili smo okolje, ko smo skup sadili drevje in končali smo vse vojne, zdaj prijatelji so sosedje. Pri kunci je kafe, ko me hrup ljudi zdrami, ven verjetno sem sanjački, samo sanja lepše dni, ker zdi se preveč lepo, ka se vse to res zgodi, samo rečte vi, ne bi bilo izjemno, če se bi. Kaj pa mislite vi? Yes. Zato vas si želim, ka se vse to zgodi. Yeah. In medtem mimo mene se mi dili den, mimo mene ide še en den, mimo mene zdaj mi di se vsen in mimo mene odvrti se den, mimo mene se mi dili den in mimo mene ide še en den, mimo mene zdaj mi di se vsen in mimo mene odvrti se den. In ko sem jaz bil gimnazijec, in mi je kdo razlagal, kako bo, ko bom starejši, sem si mislil, daj nehe, zakaj moram zdaj jaz to poslušati od tebe, mislim, kaj pa manj od tega, ne? Ampak res, cajt prehitro mine, zato izkoristite to priložnost, ki vam je dana in naredite nekaj iz sebe in poskrbite za lepšo prihodnost. Yes. Hvala lepa. Naslednji komad je pa v bistvu malo izhaja iz japonske filozofije wabi sabi in gre za iskanje lepote v nepopolnem. Let's do it. Mi smo navajeni na to simetrijo, ne, vse mora biti popolno, da je lepo, ampak v resnici je ogromno stvari, ki so lepe, samo treba je pogledati malo bliže. Je. Poslušaj. Ne gojim zamer, gojim spomine, ljubezen je voda za moje korenine, moj klorofil, ko zasije luč bližine, zato je moj cvet lek za bolečine. Viski cilji in nizka pričakovanja, preženem dvome, poiščem to, kar sanjam. Ej, ne rabi nikšega priznanja, sam si kujem svojo pot do višjega spoznanja, a do uspeha njega bližnice, pa pride den, ko moram silti se, sam do sebe najbolj kritičen, čeprav so misli včasih krivične. Čaki, ne rabim se dokazovati, ker sem zadovoljen taki, kak me je rodila mati. Zadosta manj razlogov, ka se zmorem nasmejati in kaki je moj vložek, taki bodo rezultati. Je moje srce funky man, ogen v očeh, čen plezati na vrh in bežati v breg, ko v oblake me odnese, pristati na tleh in ostati v takti. Imam funky srce, a je, zavedno funky srce. Je, zavedno funky srce. Naj vam sije sonce, je, zavedno funky srce. Naj ti bije srce,
funky srce. Yes. Ej. Pa živim ko vloji bubek, delam dobra dela, pa se vračajo usluge. Predolgo bila je zima, končno piha pišo tjuge, pa zaplavam v novi tok, vini svoje stare struge, ko sem san. Najdem užitek v samoti, ko ga ran. Cenim počitek po dolžnosti, ko se plan mi ne izide, se ne raztogoti. Rajši dan šanso priliki, ki pride mi nasproti, ker stare so modrosti. Poslušaj muzikanta, brez pritiska, nega diamanta. Zdi se mi, ka točno v ten je poanta. Smola v življenji, slej ko prej, rata jantar. Trud je moja mantra, tudi če se zmantram, pomagam monotonost, ko odidem v gore vandrat. Pivo ali bevanda, medved ali pa panda, samo ka se pije, ko se zbere naša banda. Je, zavedno funky srce. Naj vam bije srce tako kak meni. Je, in naj vam sije sonce, naj vam sije sonce. Je, zavedno funky srce. Naj vam bije srce tako kak meni. Je, in naj vam sije sonce. In tudi ko so težki dnevi, tudi ko je treba biti dol zaprt, naj vam sije sonce, prišel do novi den. Vse da dobro, ne se bati. Vse da good. Yes. Wabi sabi. Hvala lepa. Evo, to ti pa je ljubezenski. Tudi včasih se jaz prepustim, ko me čustva zanesejo, ampak s tem ni nič narobe. Včasih se je treba prepustiti, življenje je tak. Ok. Sveži zrak piha skozi odprto okno, vuni hladna vojna, nama je toplo. Tisoč zarod, vsaki verje v nasprotno, zato kaj mi dva delama, potrebna je enotnost. Pol vseeno je, če svet zgori, sred večne teme luč, toči skup smo jaz in ti. In če se kdaj zgodi, ka nama bi pošlem oči, vedi, ka vidim ti v dušu tudi brez oči. Leže na tvojih prsih, poslušam tvoj utrip, tvoje srce beatboxa, moj najljubši beat. Ostani še za hip, privošči mi dotik, preden se razbline, to ti čudovit privid. Jaz sem samo kapla, ki ujeta je v slab. Ja, život dostikrat je prosti pad, vedno večji vložki, ampak isti rezultat. Ja, život dostikrat je prosti pad, brez izhodni bitki se odločim za napad. Ja, život dostikrat je prosti pad, za meno celi svet, pred meno je prepad, vzemem si za let, prosti pad. Je. Za meno celi svet, pred meno je prepad, vzemem si za let. Zdaj padam, padam, zdaj padam, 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 je, padam, padam. Za hip si delila sma padalo, ja, in vse ostalo je obstalo. Svet potona je vdaljavo, tvorina tvojih šarenic je povzročila poplavo. Za trenutek obisim v zraki med oblaki, ki poleti plavajo v nebesni mlaki čaki. Po navadi res ne pišem pesmi takih, ampak zgleda so to tvoje ljubezni rezultati, ker nič je ne večno, cajt ne pozna milosti, pa proba najti to lepoto v minljivosti. Sredi tega kaosa iščemo esenco in kar ljubezen osvetli, pisti za sebo senco. Sunce posiši, vse kar noč namoči, vüter ma oveni, to kar cveti po noči. In pol ko se zdani, sem celi v njeni moči, z roba pečine se odrinem, ko mi reče skoči. Jaz sem samo kapla, ki ujeta je v slab. Ja, život dostikrat je prosti pad, vedno večji vložki, ampak isti rezultat. Ja, život dostikrat je prosti pad, brez izhodni bitki se odločim za napad. Ja, život dostikrat je prosti pad, za meno celi svet, pred meno je prepad, vzemem si za let, prosti pad. Za meno celi svet, pred meno je prepad, vzemem si za let. Zdaj padam, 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 zdaj padam, padam, zdaj padam, padam. Ej, ker jaz sem samo kapla, ki ujeta je v slab. Ja, život dostikrat je prosti pad, vedno večji vložki, ampak isti rezultat. Ja, život dostikrat je prosti pad, brez izhodni bitki se odločim za napad. Ja, život dostikrat je prosti pad, za meno celi svet, pred meno je prepad, vzemem si za let, prosti pad.
Hvala lepa. Zdaj bi vas povaba plesati, samo boste to bolj težko izvedli. Naslednji komad je Pleše po svoje, tega smo s Hauptmannom naredili. Pleše po svoje. Je pa pesem za spolno enakopravnost in svobodo vseh proti tem okvirom. Celi njeni life je čisti groove, pleše boogie-woogie, swing in blues. Sploh ko ima v kupici gin in juice, vsak naslednji korak je easy move. Rajš je na poti, ko da na cilj bi prišla in to je ne moti, ker ona ne razmišlja o otrocih in poroki, rajši pleše po svoje in na tropskih otokih za domorodci poje. Je samostojna in kompleksna, rada pleše, rada čita, rada seksa. Eksa, život zveke kupice, očara tensa pogled take ljubice. Ne sekira se za leta in za gubice, ker gubice od smeha so dobre računice. Neče biti zvezda s kometi leti, tako jak dobro vino, ona z leti zori. Pleše po svoje. Ne rabi tečaja, ona pleše po svoje. Ne vsak izdogaja, pleše po svoje. Ona pleše po svoje. Ne rabi tečaja, pleše po svoje. pleše po svoje. In kamkoli gre, ona pleše po svoje. Da koli če, ona pleše po svoje. S kumkoli že, ona pleše po svoje. Ona pleše. Kamkoli gre, ona pleše po svoje. Da koli če, ona pleše po svoje. S kumkoli že, ona pleše po svoje. Ona pleše. Ona pleše po svoje. Pleše po svoje. Ok. Pleše po svoje. Učili so plesne korake, s katerimi lebdela bi čez cestne prostake. Una pa je rada imela gibe, ki deljubljajo kohibe in telesne napake. Odpikala je nauk svoje zgoje, rekla za je cajt, kad je muvala po svoje. Nehala je plesati, kot špilala je mama in prvič je naredila tak, kak mislila je sama. Kraljici plesa tuji ritem je vladar, mimo grede je kda zaplesala za denar. Širila svoj čar po zakotnih diskotekah, a ohranila svoj dar. Se vrtela v piruetah, enkrat samba, drugič rumba bolero. Prvo bilo je kul, bolje ko kurba bolelo. Celo natrpalnica delala je stoje, ampak to je bilo je vredno, ker je plesala po svoje. Vsak izdogaja, ko pesem zapoje. Pleše po svoje. Ne rabi tečaja, ona pleše po svoje. Ne vsak izdogaja, Pleše po svoje. pesem zapoje. Pleše po svoje. Ne rabi tečaja, Pleše po svoje. pleše po svoje. In kamkoli gre, ona pleše po svoje. Da koli če, ona pleše po svoje. S kumkoli že, ona pleše po svoje. Ona pleše. Kamkoli gre, ona pleše po svoje. Da koli če, ona pleše po svoje. S kumkoli že, ona pleše po svoje. Ona pleše. Pleše po svoje. Ona pleše po svoje. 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 Ona pleše. Hvala lepa, Lotmer, ste še z meno? To. Malo energije. Zadnji šolski den za letos je. A sem se zmotil? Se mi je zdelo. Zdaj pa še ena baladica. Tega sem napisal, ko sem imel težave z depresijo, en cajt nazaj že dober cajt nazaj. In pravim pač, če imate kaj povedati, to povejte, ker najslabše je, če si sam z vsem tem, kar nosiš v sebi, takoj postane lažje, preizkušeno, preverjeno. Povej. Mi lahko daš še malo muzike v monitor, prosim? Mogoče me kap, ko sam se bija v stanovanji, ali pa sem se pijam spani, zadešija na kozlani. Mogoče sem odkrija v strani neko kri in me rak na prostati pokončal čez leto dni. Mogoče nisem zdržal vsega tega stresa, šel domov, vzejaš trik, se obesa. Ki so nebesa, zgleda živa, sem v zmoti, luč na konci tunela je cuk, ki ti šiba nasproti.
Mogoče sem pozaba, ki je prava mera in me koštalo dražje, kak ljubljanska garsonjera. Sveti Peter že odklepa svoja dvera, Haron me na svojo barku da posprema, ajde ata mama, baba, deda, sestra, brata, ajde filmi in romani, moji biti, teksti, plata, ajde platno in kitara, kulica, slušalka, ajde sunce, zemlja, zrak, cajt kapiči nad oblake in letin. In odletim. In odletim. Mogamo oditi, pa sem kumen prišel sen. Vse je bilo pred meno, zdaj za meno je in gren. Stalno hteja se ni izdati album in posneti spot, napisati kako knjigo ali pa vsaj začeti blog. Sem meja teko planov, ki jih nesen uresniča, teko vsega sem zajeba, teko cajta, vnic sem piča, teko študija, truda, teko vsega sem zamuda, če mi vse sem se odreka, teko doba, keko zguba. Je bilo vredno, kar je bilo, či to je to. Vse ljubezni sem pokopa, se me sploh kdo spomna bo. Bilo je žalostno in grdo, bilo veselo je in lepo, bilo je preveč, bilo premalo, bilo zadosta, keko, teko, bilo je fajn in zanimivo, bilo je tečno, večno sivo, bilo je pisano igrivo, monotono, predvidljivo, to je život. To je život, ja, in že je mimo in če imaš mi kaj povedati, povej. Kaj nas čaka jutri, nikdar se ne ve vnaprej, zato če imaš mi kaj povedati, povej. Kaj nas čaka jutri, se ne ve, zato če imaš mi kaj povedati, povej. Kaj nas čaka jutri, nikdar se ne ve vnaprej, zato če imaš mi kaj povedati, povej. Kaj nas čaka jutri, se ne ve. In nobene druge resničnosti ni, razen sedanje. Če bi živeli za preteklost ali prihodnost, bi to pomenilo, da ste zavedno zgrešili poanto. Pa tudi, če bi živeli neskončno število let. Jaz sem Leopold prvi. Hvala lepa. Zdaj bo nekaj malo bolj na easy, ok? Hit me. Ja, raznoliki smo, ne, to ponavadi z bandom špilamo, ampak smo rekli, probamo z Matrico, ker so mi zboleli, nažalost. Yes. Vsi otroci radi plešejo na rap, razen Veronike, ne so všeč harmonike. Vsi otroci pridejo na moj koncert, razen Beno, ker je emo. Vsi otroci radi pijejo iz flaše, razen Blaža, on rajši pije z glaža. Vsi otroci lahko jejo, kaj jim paše, razen Jana, ker starša sta vegana. Vsi otroci imajo radi strače telo, razen Mance, zaradi laktozne intolerance. Vsi otroci pridno hodijo na delo, razen Anke, una ropa banke. Vsi otroci doopravili diplomo, razen Milka dečistilka. Vsi otroci so enaki pred zakonom, razen Mare, ker ima pare. Kdo nabija taka zvočnike deskura, ker ji pleše, ko je policijska vura. Kdo ne ide spat, ko bi moga iti, in kdo od koga doba ne poriti. Kdo nabija taka zvočnike deskura, ker ji pleše, ko je policijska vura. Kdo ne ide spat, ko bi moga iti, in kdo od koga doba ne poriti. Vsi otroci imajo avte in motore, razen Majki, ki fura se z bajki. Vsi otroci grejo v kemping v šotore, razen Darko, ki ima privatno barko. Vsi otroci so dojeli evolucijo, razen Žana, ki vzgojen je v kristjana. Vsi otroci si želijo revolucijo, razen Franca, ker fotra ima poslanca. Vsi otroci imajo radi vse otroke,
razen Branke, ki voli desne stranke. Vsi otroci zdaj zazibali so bobke, razen Vid, ker je invalid. Vsi otroci radi žurajo po noči, razen Kaj. Vsi otroci radi žurajo po noči, razen Kaje, ki kliče policaje. Kdo nabija taka zvočnike deskura, kjeri pleše, ko je policijska vura. Kdo ne ide spat, ko bi moga iti, in kdo od koga dobade poriti. Kdo nabija taka zvočnike deskura, kjeri pleše, ko je policijska vura. Kdo ne ide spat, ko bi moga iti, in kdo od koga dobade poriti. Kdo nabija taka zvočnike deskura, kjeri pleše, ko je policijska vura. Kdo ne ide spat, ko bi moga iti, in kdo od koga dobade poriti. Kdo nabija taka zvočnike deskura, kjeri pleše, ko je policijska vura. Kdo ne ide spat, ko bi moga iti, in kdo od koga dobade poriti. Hvala. Bodite pridni, da vas ne bo kakih hoj sporiti. Prej smo slišali, ne, da je naša država neke vrste naš otrok. Jaz si pa želim, da bi se naši državniki začeli obnašati malo manj otročje. Edino. Edino, če ne, težko pričakovati. Noben več nije punker, vsaki z vetrom se obrača, itak špilati govejo muziko se bolje splača. Noben se več ne vseka, zdaj vsi hodijo v planine, nabavljajo si pese in planirajo družine. Nega več spontanosti, držijo se rutine in po stari razigranosti obujajo spomine. Bili svobodne duše, pravili smo in umetniki, odkar nosijo srajce pa so start-up podjetniki, zasednili pisarne, vodstvene kadre. Nekda hodili skejtat, zdaj na vodene vadbe, goltajo sadje in svežo zelenjavo, tu bi vsi živeli zdravo, pa pazijo na postavo. Včasih so četrtkom radi pravili mali petek, zdaj hodijo na fitness in držijo se diete, radi se počutijo sprejete, ni še ne gamat, nobenga več ne sere vuni, rajši ide plavat, vsi lepi nasmejani, srečen folk na Instagrami. Vsi bi potovali z letali čez Evropo, še sosedova Mičika bi rada šla v Maroko, vsi lepi nasmejani, edino srečen folk na Instagrami. Vsi bi potovali z letali čez Evropo, še sosedova Mičika bi rada šla v Maroko. Jep, edino či ne. Ej, edino či ne. Ej, gnes je mali petek, ne? Ej. Noben se ne upira, vsi so zadovoljni z malim, noben ne protestira za spremembe, so prestari, v škife kocke so metali, ko politike so ščitili, zdaj bi isti ljudi radi škifom plače zdignili, rušili državo, zdaj skrbi jih, kaj bi brez, nekda fuck the system, zdaj so pa za SDS, vsak ima svoje mnenje, dejstvo tu ne šteje, nekda bili so za svobodo, zdaj zapirajo na meje, zatirajo ideje, podpirajo hujskaštva, strah se hrani z retoriko sovraštva, špara se na plačah, v imeni gospodarstva smo šteli biti Švica, pa smo vedno bolj Mačarska. Pri nas so strpni, edino či ne, in pomagajo zatrti, edino či ne, nikdar so nezahrbni, nudijo si roke, če ne so iz tujine, te so tudi za otroke. Pri nas so strpni, edino či ne, in pomagajo zatrti, edino či ne, nikdar so nezahrbni, nudijo si roke, če ne so iz tujine, te so tudi za otroke. Jep, tako kot so za tisto deklico, ki je utonila zdaj na meji med Hrvaško in Slovenijo. Edino či ne, ne? Oni so za otroke tudi. Se upravičujem, malo politike, moram potisniti svoja besedila, brez zamere, ne? Edino či ne. Imam še en komad za vas, s tem se bom tudi poslovil. Želim vam vesele praznike, srečno novo leto. Upajmo, da bo boljše kot naslednje. Hvala. Preden pa ga odrepam, moram povedati, da to ni neko moje osebno mnenje, ne, ampak sem prav v bistvu postaviti zrcalo družbi in sem pobral različne izjave raznih politikov, izjave iz interneta, za katere menim, da gre za sovražni govor
in v bistvu spodbujajo nestrpnost. Zato se jih zgostijo v ta en komad in jih malo dramatizira, ker želim, da se ljudje začnejo o tem pogovarjati in da slišimo, kam vodijo take besede. Tega si po moje res noben ne želi. Nesen. Nič kaj božično. Ne sem fašist, samo prvo bi rad poskrbel za naše. Ne sem fašist, samo črncov, arabcev tu gledati glih mi ne paše. Jaz ne sem fašist, jaz se borim za naše evropske vrednote. Jaz ne sem fašist, samo rajši bom rušal unijo, kako ostati noter. Jaz ne sem fašist, ohraniti če našo lepo krščansko tradicijo. Ne sem fašist, jaz ne ubijam, jaz samo prodavljam municijo. Ne sem fašist, samo pogledni si pri nas te cigane. Jaz ne sem fašist, samo levičare spucal bi takak podgane, ker odpirali bi meje, uvažali talibane, poročali bi geje, preganjali bi kristjane, gradili bi mošeje, vse dali za muslimane. Imamo stalno meje, za naše nič ne ostane, ovirajo podjetnike za davki na dobiček, večajo podporo, kapol dela ne bi ni še prepovedali, bi gledati iz drugih zornih kotov, obljubijo svobodo, dajo goli otok. Ne sem fašist, samo rad bi zaščita svojo družino. Ne sem fašist, tudi sam hodim redno na ših, dnevni migrant gor v tujino. Ne sem fašist, meni gre se za otroke. Jaz ne sem fašist, zato ker se nasprotnik pederske poroke. In ne je fašist Orban, ne je fašist Salvini, ne je fašist Strahe, ne je fašist Jelinčič, ne je fašist Janša, ne je fašist Trump. Jaz ne sem fašist, jaz sem zaskrbljeni državljan. Ne je fašist Orban, ne je fašist Salvini, ne je fašist Hitler, ne je fašist Mussolini, ne je fašist Janša, ne je fašist Trump. Jaz ne sem fašist, jaz sem zaslepljeni državljan. Hvala lepa, Lotmerk. Bilo mi je v čast in veselje. Lepe praznike še naprej. Hvala Leopoldu prvemu za preprost pogled na zapletena družbena vprašanja. Na koncu bi se rada vsem nastopajočim zahvalila za sodelovanje, vam gledalcem pa za pozornost. Želiva vam lepe, prijetne in mirne praznike, ostanite razigrani, nasmejani, predvsem pa zdravi. Srečno! Kaj kdo rekel še eno? Totega sem prija edinega zasral, tako gremo ga še enkrat. Te pa res lahko grete, meni bi se na vašem mestu že ful mi dilo, gremo domov. Evo, totega še samo. Yeah. To je to, tako se prežura v Lotmerki, a? Vsi otroci radi plešejo na rap, razen Veronike, niso všeč harmonike. Vsi otroci pridejo na naš koncert, razen Beno, ker je emo. Vsi otroci radi pijejo iz flaše, razen Blaža, on rajši pije z glaža. Vsi otroci lahko jejo, kaj jim paše, razen Jana, ker starša sta vegana. Vsi otroci imajo radi strače telo, razen Mance, zaradi laktozne intolerance. Vsi otroci pridno hodijo na delo, razen Anke, una ropa banke. Vsi otroci do opravili diplomo, razen Milka, Milka de čistilka. Vsi otroci so enaki pred zakonom, razen Mare, ker ma pare. Kdo nabija taka zvočnike deskura, ker ji pleše, ko je policijska vura. Kdo ne ide spat, ko bi moga iti, in kdo od koga dovade porite. Kdo nabija taka zvočnike deskura, ker ji pleše, ko je policijska vura. Kdo ne ide spat, ko bi moga iti, in kdo od koga dovade porite. Kinderspiel, baby, Kinderspiel, to je Kinderspiel, vse je Kinderspiel, yes. Vsi otroci imajo avte in motore, razen Majki, ki fura se z bajki. Vsi otroci grejo v kemping v šotore,
razen Darko, ki ima privatno barko. Vsi otroci so dojeli evolucijo, razen Žana, ki vzgojen je v kristjana. Vsi otroci si želijo revolucijo, razen Franca, ker fotra ima poslanca. Vsi otroci imajo radi vse otroke, razen Branke, ki voli desne stranke. Vsi otroci zdaj zazivali so bobke, razen Vid, ker je invalid. Vsi otroci so prisebni in navzoči, razen Matije, ki opet preveč pije. Vsi otroci radi žurajo po noči, razen Kaje, ki kliče policaje. Kdo nabija taka zvočnike deskura, ker jim pleše, ko je policijska vura. Kdo ne ide spat, ko bi moga iti, in kdo od koga doba deporite. Kdo nabija taka zvočnike deskura, ker jim pleše, ko je policijska vura. Kdo ne ide spat, ko bi moga iti, in kdo od koga doba deporite. Kdo nabija taka zvočnike deskura, ker jim pleše, ko je policijska vura. Kdo ne ide spat, ko bi moga iti, in kdo od koga doba deporite. Kdo nabija taka zvočnike deskura, ker jim pleše, ko je policijska vura. Kdo ne ide spat, ko bi moga iti, in kdo od koga doba deporite. Hvala lepa, zakon ste Lotmerk.